Dobro jutro, lepo jutro. Sva že noter. Zdravo, zdravo. Zdravo. Jaz pa, kot vidite, sem danes pri dr. Kočevarju. Zopet, tisti, ki me spremljate, že veste, smo se velikokrat pogovarjali skupaj in da si ti v bistvu biološki zobozdravnik, ki se ukvarjaš, ki si prav specializiral v tej smeri, magisterij naredil tudi na keramičnih implantantih. Je to res? Mogoče malo za tiste, ki te ne poznajo, na kratko poveš, kdo si, kaj si. Potem bova šla pa eno zelo zanimivo temo, tako da bodite z nami. Evo, saj sva že kar nekaj stvari posnela, nekako je bila to tvoja zgodba, pa če skozi tvojo zgodbo povem, kaj mi tukaj delamo. Skratka, mi se tukaj v tej kliniki že od leta 2017 v bistvu ukvarjamo z biološkim zobozdravstvom. To pomeni, da smo nekako nadgradili to klasično zobozdravstvo z nekimi novimi znanji, ker obremenjena usta, to se pravi obremenjena z našimi zobozdravstvenimi izdelki in posegi, lahko vplivajo na zdravje ljudi, to se pravi v negativnem smislu. In najbrž tvoja publika oziroma publika na splošno ve, da srebrne plombe niso najbolj zdrave, nekako so zdaj znotraj EU končno prepovedane in se bodo opustile. Potem je pa še en kup enih drugih stvari oziroma stanj v ustih, ki niso najbolj top. Recimo, to so lahko neki odmrli zobje, od katerih se določena vnetja lahko pojavijo, to se pravi, pozorni smo na te stvari. Potem še tudi kavitacije, o tem bova danes govorila. Skratka, je še kar nekaj materijala, s katerim se mi načeloma ukvarjamo. In potem, ko pride človek k nam, najprej naredimo temeljit pregled, rentgensko diagnostiko, pregledamo, kaj je v ustih tazga, kar nas moti, to se pravi čudni materijali, kovinski materijali, skrita vnetja, tiha vnetja. Preverimo tudi nivo D vitamina, omega-3, razmerje omega-3, omega-6, to iz krvi pogledamo in potem naredimo nek plan v smislu razbremenitev ustne votline, ker vemo, da je ustna votlina, obremenjena ustna votlina odgovorna za več kot polovico nekih dogajanj po telesu, kroničnih, avtoimunih, tudi rak, novotvorbe so lahko povezane z dogajanjem v ustih. Tako da usta so tle dejansko full top prioriteta, če hočemo neke premike v smislu zdravja, longevityja nekako narediti. Kar nekako pozabimo na usta, mislimo zobje, niso naši, veš kaj mislim, v bistvu živimo, da srčno-žilna obolenja so povezana. Tudi možgani, to se dogaja prav v glavi, kot se rekel, rakavo obolenje, ko imamo ta žarišča. Problem je edino, da v 90% ta žarišča, tudi te kovinski materijali, toksični materijali nič ne bolijo. In potem ponavadi ljudje povezujejo neko dogajanje v ustih z bolečino v ustih. To se pravi, če boli, je nekaj narobe. In tukaj pa v večini primerov taka stanja obremenjene ustne votline niti ne bolijo. To pomeni, da je veliko ljudi potem šokiranih, ko jim jaz razložim, kaj vse se v njihovih ustih dogaja. In potem mora dejansko kar prespati in padati nekako na realna tla. In videti, saj so stvari logične, to, kar mi delamo, ima neko svojo logiko in ponavadi tudi ljudje resonirajo pol s tem. In večina potem tudi gre v to terapijo. Ali pri nas, ali kje drugje, nima veze, v končni fazi, kar mi delamo, je, da pacientom, ljudem povemo, kaj se v njih dogaja in jih potem pošljemo na to pot. Na to pot, eno so žarišča, drugo je vnetje, imunski sistem preobremenjen, ki je še posebej pomembno, ko se leta seštevajo. In če imaš več takih žarišč, imunski sistem mora izredno biti aktiven. Tako, in ti tudi veš, ti se s temi stvarmi ukvarjaš z dodatki prehranskenimi in biokemijo,
pač če imunski sistem mora to bolj delati, biti to bolj obremenjen, potem se nam te zaloge nam plahnijo, Seveda. kar pomeni, da z leti pridemo večinoma vsi v nek deficit. Vse nasenso lahko zelo hitro pridemo imunskega Tako. sistema, kar si v bistvu ne želimo. Ne? Tako. Ker že normalno pada aktivnost imunskega sistema in potem nima imunski sistem v bistvu energije oziroma ni dovolj močan oziroma aktiven za druga obolenja, ne, za kakšne druge kronične infekcije, ki so nekakšni latentni virusi, rakava obolenja, ne prepoznane, tako kot si omenil. Tako da izredno pomembna tematika, zato sem jaz zelo vesela, vedno, kadar se pogovarjamo s teboj. Zdaj pa greva na drugo temo, ne, ker midva sva že marsikaj delala pri tebi, ne. Tukaj sva že tudi posnela. Nazadnje, ko smo bila, si bilo pri tebi, to se pravi, odstranili smo mrtve zobe, namontirali, vstavili 3 keramične implantate, polno keramične krone gor. Ja. Danes si bila tukaj z namenom, da počistimo še par stvari. Ker si ti meni rekel, ne, da se mi zadnjič točno, ko sem bila, sem rekla, pa ne spet še neki. Ampak je res, meni so, ko sem bila stara 16 let, ne, so mi kirurško odstranili vse 4 modrostne zobe. Ja. In v bistvu takrat, ne vem, telo ni zmoglo, oziroma nisem verjetno imela dovolj tudi D-vitamina in tako naprej, da bi zaprlo vse kosti, mislim, da bi se lepo zgradile kosti, ti boš pa to bolj povedal, in so nastale 2 kavitacije, si rekel. In to je tudi lahko eno od žarišč. Dej malo povej o tem, ker mislim, o tem se pa res malo ve. Ja, res je. Jaz se o tem na fakulteti nisem praktično nič učil, zdaj tukaj govorimo o kavitacijah. V bistvu gre za neke nedobre zaceljene predele v čeljustni kosti. To je nekako en kratek povzetek. Zdaj se veliko tudi raziskuje, tudi en prijatelj, profesor Ganati v Frankfurtu, on je zdaj zelo znanstveno pristopil do tega in bojo velike študije, tudi močne študije ven prišle. Skratka, zakaj gre, tako kot si ti omenila, to je dosti pogosto v Nemčiji, Švici, tam v adolescenci, 16-17 let, ruknejo tazga človeka, ponavadi tudi mladostnika v neko narkozo in mu naenkrat odstranijo recimo 4 modrostne zobe. Potem je sicer tak človek en teden hrček in zgubi načeloma samo en teden v šoli. No? In zakaj gre tukaj? Gre za to, da če tako velik poseg izvedemo, to se pravi 4 velike fronte odpremo, zobe damo ven, tam so veliki prazni prostori, potem telo, če ni dobro pripravljeno na ta poseg, ne shendla, ne zmore teh velikih defektov dobro zakosteniti. To je nekak glavni razlog. Eden od glavnih razlogov je, da v tistih letih najbrž tudi ti nisi ful pazila na prehrano, telo je še v razvoju. Ja, dobro, sploh zdaj je veliko junk fooda v teh letih, 16-17. To se pravi, hrana ni neki ful kvalitetna, telo se še razvija, to pomeni, da je še v razvoju, uporablja zadeve. In če potem tazga človeka v takem deficitu, sploh kar se D-vitamina tiče, če ga tako namatramo na nek način, odpremo toliko enih front, ran, ki jih mora potem zaceliti, nekako ne more tega narediti. In potem nastanejo tukaj določene kavitacije, to mi lahko na CT-ju lahko tudi zmerimo in točno diagnosticiramo, da imamo kavitacijo, ker vidimo, da je gostota kosti je zelo nizka. In v bistvu problem je, ker v teh kavitacijah, to so kot neke take niše, v teh kavitacijah telo potem skrije oziroma se v telesu skrijejo stvari, ki se hočejo skriti pred imunskim sistemom. Noter histološko najdemo tudi borelije, klamidije, Epstein-Barr virus, vse te mikroorganizme, ki se hočejo skriti pred imunskim sistemom, se skrijejo v teh nišah. Tu težke kovine noter najdemo, to se pravi aluminij, merkurij, živo srebro. Ja, ker to se v bistvu rada kosti tudi nalaga, ne? Tako, splošno težke kovine. In problem je, ker v teh nišah, v teh kavitacijah ni krvi, to so take maščobni, so to maščobni predeli, in če ni krvi, ni imunskega sistema. In to je tam noter in to nekako žarči in deluje dejansko kot neko žarišče.
in je lahko vključeno spet v razvoj ali pa pripomore v negativnem smislu k poslabšanju lahko nekih avtoimunih obolenj, kroničnih obolenj, tako da to je to. Kroničnih obolenj. Ja. Zdaj pa, recimo, kaj je vedno nujno, da je to žarišče ali ne? Ali imaš kakšno statistiko? Načeloma je, čim mi diagnosticiramo kavitacijo, je ona žarišče. Tako da to je dejstvo. Se pravi, kolegi, tudi en dr. Lehner iz Münchna, iz Nemčije, on je zdaj že v penziji, ima 2 doktorata na to temo, prav teh kavitacij. Pomembna tema. Tisti 3 zeleni atlasi, belo-zeleni, govorijo samo o tem. Samo kavitacija. Wow. Tako da to je orang raziskano in histološke slike so narejene, tako da skratka o tem se veliko ve. In dejansko, kako se pa to manifestira v telesu, je pa spet odvisno od vsakega posameznika. Imunskega ti si lahko fit, pa ti nič ni, normalno živiš, nekdo drug, ki je pa že tako bolj izčrpan, slaboten, mu pa lahko to skratka več nekih težav povzroča. Ampak kavitacija ni nujno samo zaradi izdrtja modrostnih zob in tako naprej. Lahko nastane tudi kako? Mislim, v glavnem kavitacije v tem smislu, o katerih danes govorimo, nastanejo po odstranitvi zoba. Največkrat modrostnih, lahko je pa to tudi kjerkoli drug zob. Ko spulimo kjerkoli drug zob. Lahko on jih, to se pravi dr. Lehner, ugotavlja kavitacije tudi okrog titanskih implantatov v določeni meri. In tudi okrog mrtvih zob so tudi na nek način podobne zgodbe. Ampak največkrat, ko govorimo o kavitacijah, jih povežemo največkrat z nekimi modrostnimi zobmi ali pa z odstranjenimi drugimi zobmi. Ker kako mi delujemo, da do kavitacij ne pride, to se pravi človeka prej prepeljemo z D-vitaminom visok, to se pravi čim višje, potem dobi pred posegom vitaminsko infuzijo, in potem odstranimo zobe, potem te luknje napolnimo z krvnimi koncentrati, s krvjo, ki jo pred posegom vzamemo pacientu, jo centrifugiramo, dobimo matične celice, rastne faktorje, temu rečemo pač krvni koncentrati in to damo noter v luknjo, v rano in zašijamo. In to je nekako, bom rekel, garancija zagotovilo, da do kavitacije ne pride. Kavitacije ne pride. Ko pa že imamo kavitacije, tako kot pretep, to se pravi še iz tvojih najstniških let, jih bomo pa očistili danes. To pomeni, da dobiš malo injekcije, dlesno se prereže, se gre noter v ta predel, recimo predel osmice, se kost nežno ščist, z ozonom razkuž, dezinficira, čisto kavitacijo, in potem spet vstav noter tvoje membrane, ki so se zdaj že centrifugirale, kri, in v bistvu par šiva očes in je to to. To se pravi, mi ta del po domač povedan ščistimo in požokamo noter, da pride spet kri, in potem kri telo tudi svoje naredi, s tem, da jasno mora biti pa človek tudi prej dober imunološko pripravljen. To se pravi, D-vitamin visok. Si hotel še kaj pokazati za zaključek? Sem že tako lepo povedala. Če si še tole lahko pokažem, tvojo slikco, no. Evo, oziroma slikco od enega pacienta, ne vemo, kdo je to. Evo, tale pacient ima že 3 implantate. Ma zelo lepe zobe, ne? Urejene zobe. Te bele palice so implantati, keramični, pa keramične krone. Tukaj v predelu osmic, tukaj pa tukaj, se pa vidi, to je ortopan, tukaj na ortopanu se ne vidi dobro, ampak na CT-ju se pa lepo vidi take sence, kar pomeni, da dejansko so kavitacije in to bova danes očistila. To ima danes zrihtala, tako da jaz se že veselim, da ne bom imela nobenega žarišča več v svoji čeljusti, ne? Tako da je izredno pomemben hack, tako da najlepša hvala. Kaj bi se do konca povedal, kje te najdejo? Mislim, da sva vse povedala, tako da, ja, tisti, ki jih zanimajo, nas najdejo tukaj pri Škofji Loki Reteče, tako da Instagram, internet, kakorkoli. Skratka, ja, treba je poskrbeti zase, no, še enkrat, usta so lahko ful obremenjen, najbolj obremenjen del telesa, čist
po nesreči s tem, kar neki klasični zobozdravniki, tudi jaz sem to delal, delamo. In je treba biti previden, no. Treba je pogledati, ortopan narediti in dejansko razbremeniti potem ustno votlino. Ne, da bi zdaj strašili ljudi, ampak vse gre v smislu, da lahko že preventivno preventive, ne? Tako. Mi veliko govorimo o preventivi in to je absolutno del preventive, del dolgoživosti, del zdrave dolgoživosti, vitalne dolgoživosti. Tako da pazite nase, imejte čudovite dni in se kmalu spet vidimo. Hvala. Greva midva. Greva midva. Čau. Čau.